Spoštovane dame in gospodje, spoštovani čebelarke in čebelarji, lepo pozdravljeni na 45. tradicionalnem strokovnem posvetu čebelarjev in seveda tudi vseh ljubiteljev čebel. Veseli nas, da lahko med nami danes še posebej pozdravim ministra za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano doktorja Jožeta Podgorška, pa predsednika Čebelarske zveze Slovenije, gospoda Boštjana Noča. Nekateri gostje se nam bodo danes še pridružili. Med nami bomo pozdravili tudi izvršnega direktorja družbe Celjski sejem, magistra Roberta Otorepca, pa predsednika upravnega odbora Celjskega sejma, gospoda Franca Pangerla. Z nami so tudi evropska poslanka Ljudmila Novak, pa poslanec državnega zbora gospod Boris Doblekar, poslanka državnega zbora Mateja Udovč, doktorica Aleksandra Pivec, pa Lojze Peterle, predstavnik Nacionalnega veterinarskega inštituta dr. Matjaž Ocepek, medena kraljica gospodična Valentina Marinič, pa vodja službe na Čebelarski zvezi Slovenije gospa Lidija Senič, podžupan mestne občine Celje gospod Vladimir Ljubek, pa izredna profesorica doktorica Breda Jakovac-Strajn, dekanja Univerze v Ljubljani. Potem z nami pozdravljam tudi člane upravnega in nadzornega odbora Čebelarske zveze Slovenije, pa predstavnika čebelarske organizacije iz Bosne in Hercegovine, Hajrudina Šabiča, predstavnika čebelarske organizacije iz Hrvaške, to je gospod Dragutin Vedak, in predstavnika čebelarske organizacije iz Češke. Vsi prav lepo pozdravljeni na 45. dnevih čebelarstva. Letos je torej tista okrogla številka 45, ki si jo velja zapomniti. Tako dolgo se namreč čebelarji družimo v Celju. No, po dolgih 2 letih izolacij, karanten in odrekan druženj smo se danes torej ponovno srečali na celjskem sejmišču. Tukaj je druženje pomemben dejavnik našega življenja in ker se tega zavedamo, ohranjamo stike in medsebojne odnose. In danes smo čebelarji za vas pripravili tisti poseben program na sejmišču, saj vemo, da smo ljudje socialna bitja in druženje je še kako pomembno za ohranjanje tega občutka. Nova poznanstva, srečanja, poobujanja spominov in izobraževanje, to je tisti temelj današnjega procesa življenja, saj smo bili v 2 letih kar primorani prilagoditi se težki situaciji, no predvsem pa smo zmagali tako, da smo ostali potrpežljivi. Današnje srečanje čebelarjev je sestavljeno iz 2 delov. V prvem delu bomo uradno odprli 45. dneve čebelarstva API Slovenija, v drugem delu pa ste vabljeni, da prisluhnete strokovnim predavanjem, ki jih organizira Čebelarska zveza Slovenije, pa javna svetovalna družba v čebelarstvu. Prodajena razstava in strokovna predavanja pa bodo potekala tudi jutri, seveda tudi jutri vabljeni v našo družbo. Sejem API Slovenija v Celje prinaša enega največjih dogodkov, ki bodo letos torej še posebej dobrodošli po dolgi pavzi in tudi tokrat družba Celjski sejem gosti dneve čebelarstva. Še enkrat poudarjamo, da so to odlična priložnost za vse nasvete in nakupe pred začetkom čebelarske sezone. Kaj vse API Slovenija in Celjski sejem še pripravljata, pa magister Robert Otorepec, izvršni direktor Celjskega sejma. Gospod Robert, dobrodošli. Spoštovani gospod minister za kmetijstvo, gozdarstvo, prehrano, dr. Jože Podgoršek, gospod Boštjan Noč, predsednik Čebelarske zveze Slovenije, spoštovani poslanci in drugi visoki gostje, čebelarke in čebelarji, lepo pozdravljeni pri nas na Celjskem sejmu in dobrodošli na 45. dogodku API Slovenija. Vesel in ponosen sem, da vas po kar 3 letih lahko ponovno pozdravim zbrane v tolikšnem številu na največjem strokovnem čebelarskem dogodku v Evropi. Za nami je težko koronsko obdobje, iz katerega smo se vrnili z nekaj praskami, a preživeli. Izjemno težko je bilo gledati razstavljavce, ki so svoje izdelke in storitve želeli predstaviti, in obiskovalce, ki so pogrešali obiske sejmov. Je pa zadoščenje ob ponovni vrnitvi sejmov, kot je API Slovenija, sedaj še toliko večje. Vesel sem, da smo za sejem API Slovenija lahko zbrali
da smo se lahko zbrali v tradicionalnem pomladanskem terminu, ki pa se ga letos delimo z sejmom Agritech, sejmom strokovne kmetijske in gozdarske mehanizacije. Prepričan sem, da boste številni nadušeni mehanizacijo, ki je razstavljena na našem sejmišču, in seveda vas vabimo k ogledu tudi tega dela sejma. Sam sejem API Slovenija letos obeležuje 45. ponovitev. Veseli nas, da pri organizaciji tega dogodka sodelujemo s Čebelarsko zvezo Slovenije, ki že skoraj 150 let skrbi, da ima čebelarstvo v Sloveniji izjemen pomen. Brez dvoma lahko trdim, da je v zadnjih letih prodornost Čebelarske zveze Slovenije ogled slovenskega čebelarstva, ki temelji na tradiciji, znanju in pridnosti slovenskih čebelark in čebelarjev, ponesla po celotnem svetu. To najbolje dokazuje Svetovni dan čebel, katere pobudo je sprožila ravno Čebelarska zveza Slovenije in uspešni drugi projekti. Želim vam, da boste tudi na letošnjem posvetu izvedeli veliko koristnega in novega, kar boste lahko uspešno uporabili pri vašem delu s čebelami, pa tudi veliko dobrih nakupov na sejmu čebelarske opreme. In seveda, uživajte v ponovnem druženju v živo. Hvala lepa magistru Robertu Otorepcu, izvršnemu direktorju družbe Celjski sejem. No, na čebelarskih dnevih nas čakajo aktualna strokovna predavanja in seveda tudi izmenjava primerov dobrih praks. Nove ideje, pa ugodne rešitve in pomoč pri izvedbi le-teh so absolutno znak napredka in razvoja. Kako pomemben je člen sodelovanja čebelarjev z Ministrstvom za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, no tega ni treba posebej poudarjati, in že sami projekti in dogodki, ki so vidni na področju čebelarstva tako doma kot v svetu, so pokazatelji plodnega sodelovanja in povezovanja. Dobre ideje in zanesljivi dogovori so ključni pri zagotavljanju dobrih pogojev za razvoj čebelarske panoge. Danes smo zelo veseli, da je z nami tudi minister za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, dr. Jože Podgoršek, ki ga seveda prijazno vabim k besedi. Dobrodošli. Spoštovane čebelarke, spoštovani čebelarji, spoštovani poslanci, poslanke, predsednik Čebelarske zveze in vsi visoki gostje. V veliko veselje in čast mi je, da sem lahko danes tukaj z vami čebelarji, ki ste pomemben del slovenskega kmetijstva. In veliko veselje mi je, da smo lahko osebno skupaj, kajti, verjemite mi, pogrešali smo se. In mislim, da zadnjih dve leti nam je pokazalo, da smo resnično socialna bitja, ljudje resnično socialna bitja, ki potrebujemo drug drugega za naše normalno delovanje. Danes in jutri imate na tem dogodku številne, na tem sejmišču številne vaše dogodke, ki bodo prispevali k razvoju znanja, k prenosu znanja, zato da bi vam bilo lažje. Zato sam kot minister ne želim razlagati vsebinskih področij. Zavedam pa se, da pa je naša naloga, da je moja naloga v vlogi ministra, da vam pripravimo pogoje za vaše nemoteno delovanje in da vam pomagamo takrat, ko vam je najtežje. Da skupaj z vami iščemo rešitve, kako izboljšati, olajšati vašo panogo tudi za bodoče. No in to nalogo menim, da smo v tem času naredili izjemno dobro. Najvodoma podam tudi misel, da vedno obžalujem, ko moramo prožiti državno pomoč tudi za čebelarje in ostale deležnike v kmetijstvu, kajti zavedam se, da nobena pomoč ne more nadomestiti tistega, kar bi bilo, če bi bila letina normalna, če bi imeli normalne razmere v našem gospodarstvu, okolju in tako naprej. Pa vendarle, ker vemo, da je bila lanska sezona po informacijah, ki smo jih dobili iz javne službe, na področju čebelarstva najslabša, odkar merimo pridelke pri čebelarjih, smo seveda skupaj s Čebelarsko zvezo poiskali tiste parametre pomoči in jo v decembru tudi izplačali, zato da bomo pomagali prebroditi to težko leto. Vsi smo mislili, da smo s tem zaključili s pomočmi, pa vendarle nas je energetska kriza, ki se sedaj zaradi vojne v Ukrajini verjetno še malo poglablja, prisilila k iskanju novih rešitev. Novih rešitev tudi za vas čebelarje.
No in zato lahko tudi danes tukaj povem, da so sprejete vse pravne podlage od zakona do odloka, zato da boste vsi čebelarji z enim panjem prejeli pomoč. In zato pomoč vam ne bo potrebno več vlagati nobenih vlog, kajti vse podatke črpamo iz uradnih evidenc. In mislim, da je to nov pomemben korak k poenostavitvam, debirokratizaciji, zato da boste vsi čebelarji, ki ste vpisani v register, to pomoč prejeli bolj kot ne avtomatsko. Zato vam resnično ne bo treba narediti nič. Od nas boste dobili odločbe, vkolikor ne bo pritožbe, na posamezno odločbo tudi sredstva. In na ta način, in to je prvič, odkar dajemo pomoč, da gremo po avtomatizmu. Enako pomoč dajemo tudi drugemu sektorju. Enako, na enak način delamo tudi pri celotnem sektorju kmetijstva. Tudi tukaj imamo sprejete že vse pravne podlage in računamo nekje v aprilu izplačilo čebelarjem in tudi kmetijstvu, ostalemu delu kmetijstva. Torej, zaključil sem misel glede pomoči čebelarjem. Naj dodam še eno misel, ki je, mislim, da za čebelarje tudi prelomna ali pa uspeh, ki je za čebelarje tudi prelomna in sicer včeraj je bil v uradnem listu objavljen pravilnik za pomoč čebelarjem v obliki vračila trošarin. To je po 7 letih truda Čebelarske zveze, tudi z veliko našo podporo smo vendarle z ministrstvom za finance, sva z ministrom za finance, gospodom Šircljem, včeraj so podpisala ta pravilnik. Po zakonu o trošarinah je potreben tudi podpis ministra pristojnega za kmetijstvo. Naprej, na področju čebelarstva smo v tem času naredili kar nekaj pomembnih promocijskih aktivnosti. Naj omenim sprejem zakona o nagradi Zlata čebela. Lani, decembra, prvič podelili nagrado Zlato čebela, ki je pokazala, da je resnično mednarodna nagrada. Prejemnik je bil tujec. In tudi tukaj mislimo, da smo naredili dober korak in v smeri promocije ne samo čebelarstva, tudi Republike Slovenije in mislim, da lahko ponosno rečemo, da je ta nagrada neka mini Nobelova nagrada na področju čebelarstva. In naj dodam misel, do torka, do 15. je odprt javni poziv za podelitev nagrade Zlata čebela za leto 2022. Torej še vedno sprejemamo prijave za podelitev te nagrade. No, na področju programa ukrepov za področje čebelarstva smo tudi v lanskem letu naredili izjemno pomemben korak naprej v povečevanju sredstev za čebelarje. In sicer smo povečali sredstva iz 0,7, torej iz 700 tisoč evrov na leto na 1,3 milijona na leto. S tem bomo lahko okrepili financiranje tudi in tudi lani smo že okrepili financiranje novih ukrepov. In s predsednikom Čebelarske zveze so bila velikokrat na vezi, katere ukrepe vključiti v ta program, zato da bi lahko prvič sledili na čelu temega programa in drugič, da bi sredstva smotrno porabili in mi se tukaj v tem priložnosti iskreno zahvaljujem predsedniku in Čebelarski zvezi za resnično proaktivno sodelovanje na tem delu, kajti te ukrepe niso za nas, te ukrepi so za vas. In zato sem izjemno vesel tega odprtega dialoga. Ravno tako sta bila včeraj objavljena 2 javna razpisa za sofinanciranje čebelarske opreme in za racionalizacijo sezonske selitve panjev. Tudi ta 2 javna razpisa sta v višini okoli 400 tisoč evrov, malo čez, in verjamem, da bosta pripomogla k razvoju čebelarstva. Planiramo še 2 javna razpisa na področju sofinanciranja zdravil za ekološke čebelarje in za sofinanciranje vzrejevalcev čebeljih matic. Ravno tako smo za sektorske intervencije v novem programskem obdobju v strateškem načrtu za področje čebelarstva skupaj s Čebelarsko zvezo napisali tiste ukrepe, ki vam bodo v pomoč in za te ukrepe namenili 6,5 milijona evrov za novo 5-letno programsko obdobje. Naj dodam, da rešujemo tudi pobudo terena glede Slovenske čebelarske akademije in okolikor bo v naslednjem tednu sprejet zakon o kmetijstvu v državnem zboru, ki je na dnevnem redu, potem bomo tudi to Slovensko čebelarsko akademijo peljali na drugačen način, s pomočjo koncesije, kjer bomo tudi mi, kot razpisovalci te koncesije, napisali
cilje, ki jih pričakujemo od tega neformalnega načina izobraževanja in usposabljanja čebelarjev. Torej računamo, da bo, če bo zakon v drugem tednu potrjen, bo to zagotovo nova priložnost, mora biti tudi za čebelarsko zvezo, torej za nove koncesionarje. Poudarim, da tudi naše ministrstvo aktivno sodeluje pri sajenju medovitih rastlin, skupaj z ministrstvom za okolje prispevamo tudi finančna sredstva za nakupe sadik, torej bodo lahko tisti, ki bodo sadili te medovite rastline, dobili brezplačno in mislim, da je tudi ta akcija izjemno pomembna, tudi z vidika evropskih strategij biodiverziteta, zlasti biodiverziteta in tudi v enem delu gozdarskih strategij, da vendarle povečamo število medovitih rastlin. Mislim, da imamo številne priložnosti pri sajenju medovitih rastlin in da s tem resnično ne ogrožamo kmetijskih zemljišč, ki jih potrebujemo za pridelavo hrane. Verjetno v teh dneh še toliko bolj, ko si z zaskrbljenostjo spremljamo tudi to rusko-ukrajinsko krizo. Naj dodam, da je bil tudi v lanskem letu v času našega predsedovanja narejen pomemben napredek. Nismo še prišli do konca, ampak vendar je narejen pomemben napredek pri pripravi zakonodajnega paketa na nivoju Evropske unije pri označevanju porekla mešanic medu. In tudi tukaj menim, da bomo končno, ko bomo kupovali med, lahko na etiketi prebrali, v kateri državi bo ta med narejen. Ne zgolj v EU in izven EU in pogosto oboje piše, torej iz kjerkoli. Ampak bo to označevanje zelo jasno nakazalo tudi te rešitve. Torej, s temi ukrepi menim, da sledimo tistim nalogam, ki so naloga politike. Zato, da vam omogočimo, da vam pomagamo pri promociji, da vam je čebelarjem in čebelarkam lažje pri vašem vsakdanjem delu. In tudi v nadaljevanju računam, da vse kolikor mi bo dana priložnost tudi po volitvah nadaljevati to delo, da bomo zagotovo s takšnim načinom delovali, ampak ne zato, ker bi želeli dobiti glasove na volitvah, ampak zato, ker je resnično, sem prepričan, da čebelarji in celotno kmetijstvo to potrebuje. Torej, okvir, politični okvir za vaše nemoteno ali čim boljše delovanje. Ja, in ne morda zaključim vseeno s parimi mislimi v duhu prehranske varnosti v tem trenutku v Republiki Sloveniji. Skupaj z vami, kmeti, kmeticami in skupaj z živilsko-predelovalnim sektorjem lahko zagotavljamo nemoteno oskrbo s hrano v Republiki Sloveniji. In v tem trenutku imamo tako pri nosilcih dejavnosti, kot v blagovnih rezervah, dovolj ključnih prehranskih izdelkov, surovin, da smo prehransko zelo na dobrih temeljih, torej smo zelo varni. Mimo grede, žit imamo vsaj do žetve dovolj. Torej, moke nam še nekaj časa ne bi smelo niti primankovati, kaj šele zmankati. In tukaj resnično gre moja zahvala vsem vam, kmetom, kmeticam, nosilcem živilske dejavnosti, za to, da tudi v teh težkih časih znate skupaj z nami poiskati tiste rešitve, ki nam omogočajo prehransko varnost. In upam, da bomo tudi to kritično obdobje znali izkoristiti za to, da bomo vendarle presegali nekatere ovire pri našem boljšem sodelovanju, da v teh težkih časih ne bomo kovali ali iskali osebnih individualnih izzivov, prednosti in finančnih, ne vem kakšnih dobičkov, ampak da bomo vendarle stopili skupaj in poiskali te možnosti za našo nemoteno prehransko varnost. In zato, ker potrebujemo to prehransko varnost, ker so čebele pomembni opraševalci, zato menim, da ta sektor resnično potrebuje posebno pozornost. Ne po obsegu proizvodne, ampak zaradi tega, ker dejansko vzdržujete velik del slovenskega kmetijstva z samo uslugo opraševanja. In naj zaključim z mislijo, vendarle, tudi danes poteka vojna, pošljimo kakšno dobro misel proti Ukrajini, kakšno čebelco miru proti Ukrajini in imejmo v mislih tiste, ki danes trpijo. Tudi morda zaradi naših misli, zaradi naših dobrih želja,
bodo ta napor prenašali lažje. Hvala lepa, vse dobro. Hvala lepa, gospod minister, dr. Podgoršek. Čebelarska zveza Slovenije je krovna organizacija, lahko bi rekli dom vsem slovenskim čebelarjem. Minuli dve leti sta bili tudi za njih in seveda čebelarstvo je izredno pomembni in posebni, pa vendar je uspelo izpeljati kar nekaj vidnih projektov in s tem so pokazali složnost, da znajo sodelovati kot prava čebelja družina. Več o tem nam bo seveda povedal predsednik Čebelarske zveze Slovenije, z nami je gospod Boštjan Noč. Dobrodošli. Ja, en lep pozdrav vsem skupaj v mojem imenu, imenu Čebelarske zveze Slovenije. Dve leti se nismo srečevali, pa je zdaj spet prišel ta roj čebelarjev tukaj v Celje in jaz sem vesel, da smo skupaj, da spet rojimo v tem našem Celju. Zakaj našem Celju? Zato, ker lahko rečem, da smo z vodstvom čebelarskega, mislim, sejmišča v teh letih postali pravi prijatelji in v teh težkih časih, ko je bilo za sejmarje, smo navezovali stike in jaz sem vesel, da smo spet skupaj, kajti treba se je zavedati, da je bila ena prvih stvari, ki je bila odpovedana, je bila glih Apis Slovenija takrat ob začetku korone. To je bilo 3 dni pred Apis Slovenijo in v bistvu se ta čuden čas začel in jaz upam, da se za Apis Slovenijo po 2 letih ta stvar tudi končuje. Zdaj, na tem mestu bi jaz prvo še enkrat pozdravil ministra za kmetijstvo, gospoda Podgorška. Vesel sem, da je z nami tudi bivša ministrica, gospa Pivčeva. Zaradi osebnih zadržkov se je danes zjutraj upravičil še 3. bivši minister, gospod Židan. Jaz sem upal, da bodo vsi 3 ministri aktualni in bivši z nami, ker vsak je pustil svoj pečat v čebelarski zgodbi in na ta način tudi prisotnost vseh teh dokazuje, da čebelarji nismo muha in odnevnica, ampak da sodelujemo z vsemi enako in z vsemi za dobrobit in razvoj slovenskega čebelarstva. In ne samo, da čebelarji to spoštujemo, udeležba tudi kaže, da oni nas spoštujejo, kajti če po parih letih prideš zraven, potem pokažeš, da ti ni bilo vse en samo takrat v tistem času za svoje politične točke, ampak da na panogo dolgoročno gledaš resno. Pozdrav seveda tudi vsem poslancem, vodstvu Čelskega sejma, mojim podpredsednikom na Čebelarski zvezi, upravnem odboru, nadzornemu odboru, seveda poseben pozdrav našim prijateljem čebelarji in sosednjih držav, s katerimi lahko rečem, da res konstruktivno v dobrobit razvoja celotnega čebelarstva v regiji zelo dobro sodelujemo. Seveda pozdrav mojim zaposlenim in pa poseben pozdrav tudi mojemu predhodniku na Čebelarski zvezi, gospodu Peterletu, ki je vodil Čebelarsko zvezo v času enega največjih uspehov, to se pravi izgradnje Čebelarskega centra Slovenije. Tako da vsem skupaj res še enkrat v mojem imenu in imenu Čebelarske zveze en lep pozdrav tukaj v Celju. Na začetku bi imel eno prošnjo, podobno kot je izpostavil na konc minister, mislim, da je prav, da damo eno moralno podporo našim kolegom čebelarjem iz Ukrajine in da jim pokažemo, da smo v mislih z njimi in da jih podpiramo in da želimo, da se ta zadeva čim prej konča in dajmo jim poslati eno čebelico v obliki enega velikega aplavza kot neko podporo ukrajinskim čebelarjem. Hvala lepa. Jaz upam, da bodo s tem moralno podporo čim prej te grozote, ki se jih nihče na svetu ne zasluži, tudi končane. Zdaj, glede na to, da 2 leti nisem bil tukaj, imam zdaj pravico biti 2 ure tukaj, so mi rekli, ker imam toliko stvari za povedati in toliko stvari za doreči, da bi bil res lahko 2 ure, ampak vseeno bi se mogoče dotaknil prvo leta 2021. Prvo gre res ena velika zahvala vsem čebelarskim društvom, vodstvom čebelarskih društev, da so v teh težkih 2 letih sploh uspele delovati na področju delovanja čebelarskih društev.
Saj veste, nismo se mogli ne srečavati, razno razne videokonference, še članino je bilo nemogoče pobrati, ampak glede na to, verjamem, da smo čebelarji prava čebelja družina in ste društva zdržala, zdaj le se začenjamo spet družiti, zdaj bomo rojili, kmalu bo spomlad, čebele bodo nas spet razveseljevali in še enkrat čebelarska društva, zdržale ste, bile ste enotna in skupaj z vsemi gremo smelo naprej. Lanska letina res katastrofalna, 4 kile na pan je bilo povprečje, mrsikjer čebelar niti kile ne, zato gre tukaj zahvala državi, da nam je dala pomoč zaradi slabe letine. Kakorkoli je ta pomoč za nekoga mizerna, je bila največja od kadarkoli smo jo dobili čebelari. 6,5 € za čebelarje, potem 9 za večje čebelarje, 13 za ekološke čebelarje. Mislim, da je bila težko pogajanje z ministrom. Mene bolj žalosti, da tretjino teh sredstv skoraj čebelari niso izkoristili. Tukaj pa je tisto, kar je minister prej rekel, bomo debirokratizirali. Pa noč tul to že par let, da če vsem pripada, zakaj bi dajali vloge? Zato, da birokrati nabijajo svoje ure, tega enostavno ne rabimo. In to, da zdaj dobi vsak direktno na račun, to je velik napredek in jaz upam, da to ne bo samo muha in dnevnica, ampak da bomo tisto, ki nekomor prepada, dejansko direktno dal brez tega, da se, bom rekel, obremenuje ljudi in na konc koncu obremenuje tudi državno administracijo. Tako da hvala minister za to podporo in verjamem, da je bila, bom rekel, neka umilitev težke sezone. Lansk let je bil eden največjih uspehov nacionalna poklicna kvalifikacija API terapeut, API terapeutka. Tukaj moram reči hvala Vladu Pušniku, pa Vladu Vogrincu, pa Karlu Vogrinčicu, pa naši Andreji, pa vsem, ki smo desetletje in več verjeli, da bomo enkrat to dosegli. Zdaj včasih imam jaz občutek, da čebelari mislite noč zavrti telefon, pa ga še prosijo na ministrstvih, ti imate še kakšno idejo, da bomo realizirali. Pa za API terapijo, nacionalna poklicna kvalifikacija, smo par ministrov dali skozi, pa nikoli ni bilo uspeha. Pa smo imeli podporo ministrstva za kmetijstvo vsa leta. Ampak enkrat se zgodi. In jaz moram tukaj reči, da je minister Cigler Kralj to obljubo držal, kar smo jo naredili in je zadevo realiziral. Zato jaz nimam nobenih težav javno pohvaliti. Če mi 15 let prosimo in potem pridemo realizacije, si tak minister enostaven aplavz zasluži. Potem eden večjih dogodkov v lanskem letu je bilo otvoritev hiše Kranjske čebele. Ogromen projekt, tistih ste bili že tam, ste to videli. Tudi tukaj je država prisluhnila in pomagala temu projektu. In hiša Kranjske čebele je spet ena od mejnikov za slovensko čebelarstvo, ker dejansko ena atrakcija in tisti, ki se jo niste pogledali, si jo pogledajte. Prepričan sem, da smo tudi prva država, ki je čebeli postavila svojo hišo. In spet je to ena stvar, ki gradi našo čebelarsko zgodbo. Model 3D Kranjica. Noben ni verjel temu, da mu to naredil. Ko sem jaz prišel z idejo na čebelarsko zvezo, so me moji zaposleni malo čuden gledali, kaj želimo 2-metrsko čebelo. Potem sem prepričal Markota, našega Borkota, to bomo naredili, Marko, in seveda on je rekel, bomo naredili kot učni pripomoček. Vloge na eno ministrstvo, na spirit, na uno tretje. Vsi so se malo posmihali, ampak smo jo naredili. Potem smo naredili kopijo, da jo bomo poslali v Dubaj. Mi seveda vlogo na spirit, vlogo ke, to je itak brez veze, vse je brez veze. Damo vlogo na ministrstvo za kmetijstvo, prvi odgovor ne, drugi odgovor ne. No, potem jaz tle vzamem telefon v roko in pokličem ministra in rečem, pa minister, to bo svetovna atrakcija in promocija čebelarstva in čebelarske zgodbe. In tukaj moram reči hvala ministru Idini, nam je prisluhnil, da je to, da smo to čebelo sfinancirali. Poslali smo jo v Dubaj, največja atrakcija, ena največjih atrakcij, vsi se hvalijo z njo, ker naenkrat so pozabili, da je bila ideja čebelarske zveze, da smo jo v bistvu naredili, brez da bi imeli zagotovljena sredstva in tukaj je včasih treba, jaz počasih poslušam se čebelarske zveze, res več ne rabimo. Vse ideje so prišle v drugod, ampak 3D Kranjica je direktno s čebelarske zveze in jaz sem ponosen, da je ena glavnih atrakcij v Dubaju. Jaz sem ponosen, da zdaj jo želi Rim,
FAO, da jo zdaj želi Dunaj, da jo želi Zagreb. Jaz sem verjamem, da bo ta čebela predstavljala slovensko čebelarstvo in Slovenijo v naslednjih letih tudi v tujini. Potem smo naredili paviljon Medena zgodba, ki ga tudi tukaj od zunaj vidite. Tudi tukaj je bilo veliko skeptikov, ali to rabimo. Gostoval je že po številnih mestih, pozivel veliko odobravanje. In ta paviljon Medena zgodba je promocijsko izobraževalno sredstvo in tudi ta bo še obiskoval kraje doma in tujini. Tudi tukaj nam je konec koncev ministrstvo pomagalo z sofinanciranjem. Zlata čebela. Tukaj me srce boli. Kdo je bil predlagatelj Zlate čebele? Niti enkrat ni omenjeno, da je ideja zrasla na Čebelarski zvezi. Jaz sem prosil, da se to napiše v zakon. Zakaj? Zato, da se ve, kdo je bil predlagatelj. Tudi, ko je bila podeljena, tudi z eno besedo nismo bili omenjeni, da smo mi tisti, ki smo to nagrado predlagali. In jaz bi prosil, da tukaj se ve, da Nobelova nagrada za zlato čebelo je prišla kot pobuda iz vrst Čebelarske zveze Slovenije. In tukaj boli, ker vedno na konc se vsi hvalijo za idejami, ki jih pridejo in potem pozabijo, da so bile narejene. In sem tudi vesel, da je bila podeljena res priznanemu raziskovalcu iz Argentine, zato ker je res na ta način svetovna. Ker če bo mi podelili Slovencu, potem bi rekli, tak so naredili nekaj, kar je samo za sebe. Lanski smo imeli ogromen kongres za apiterapijo za otroke, sem vesel tudi tukaj, da je apiterapija za otroke tako popodalna in mogoče stvar, ki smo jo kar prezrli čebelarji. Lansk let smo dobili koncesijo za novo obdobje za javno svetovalno službo v čebelarstvu, za naslednjih 7 let. In jaz se moram tukaj res javno zahvaliti Lidiji Petri zaposlenim na Čebelarski zvezi in konc koncem tudi ministrstvu za novo zaupanje za 7-letno obdobje. To kaže, da se ta naša dolgoročna zgodba tudi skozi javno svetovalno službo nadaljuje. Rad bi se zahvalil Čebelarskemu društvu Lovrenc na Pohorju za odlično organizacijo čebelarskega praznika v zelo težkih razmerah in negotovih razmerah. In konc koncev rad bi se zahvalil še enkrat čebelarkam in čebelarjem, da smo pokazali, da imamo veliko srce. Mi smo bili prvi, ko smo ob krizi začeli zbirati sredstva. Zbrali smo čez 20 000 evrov, ki smo jih takrat namenili 4 domovom za ostarele, ker dejansko niso imeli načina, kako bi svojim prostovoljcem plačali kosila in malice, če se spomnite, v prvem obdobju smo mi čebelari zbirali. Potem smo imeli 2 dobrodelna pohoda, enkrat za sladkorčke, enkrat za Zvezo paraplegikov Slovenije in konc koncev smo takoj po potresu na Hrvaškem zbrali več kot 25 000 evrov, ki smo jih namenili kolegom, čebelarjem, ki so bili prizadeti ob potresu, ne samo prizadeti, cela čebelarska trije v eni družini so umrli in ta družina je dobila ta sredstvo. In mislim, da čebelari, hvala, da imamo v takih težkih trenutkih tudi veliko srce. Zdaj, če pogledamo pa v leto 2022, prva stvar, evropska zaščita medu, minister, ja, prepočasi. Mi moramo, lahko delamo takole, ampak prepočasi. Ker gledajte, kaj na trgu s hrano, 3/4 hrane je nepravilno označenjo, cene so dampinške ena z drugo in treba je tukaj narediti večjo angažiranost, ne preveč čakati. Jaz verjamem, da je evropska procedura počasna, ampak če ne bomo hiperaktivni, bo to trajalo in trajalo in jaz tukaj prosim vse, da naredimo vse, da poreklo medu, da bo na vsakem kozarcu medu točno oznaka posamezne države oziroma kakšne mesece so v kozarcu, naredimo čim hitreje, kar je možno. Akcija sajenja medovitih rastlin, skoraj 50 000 brezplačnih rastlin se bo razdelilo na tak ali drugačen način preko donatorjev in sponzorjev. Jaz se moram tukaj javno zahvaliti podjetju Bauhaus, ki je doniral več kot 10 000 rastlin, ostale so navedeni na spletni strani, ampak na žalost se iz te akcije, ki je fenomenalna, naredilo to, da čebelari ne razumete, da ne moramo za vse zagotoviti brezplačnih rastlin, da pač enostaven, toliko in toliko sponzorskih lahko zagotovimo in 50 000 pomeni 150 000 evrov. Jaz ne vem, če je tukaj v dvorani kdo, ki zna zagotoviti več kot 150 000 evrov sponzorjev, zato da bomo lahko brezplačno sadili. In tle vas prosim za neko razumevanje, ker ni ključ,
kdo jo posadi. Važen, da je posajena za čebele, ker variante, čebela ne ve, a je posadil noč, a je posadil pod goršek, ona gre pač na rastlino in tam dobi hrano. In dajmo bodimo veseli, da bodo drugi sadili. Bodimo veseli, da ne čebelari sadijo, nam saj luka ni treba kopati. A mi, ja tako je, ampak dajmo bod tukaj, bodimo strpni en do druga. Potem 5 evrov za energente o podražitvi. Tukaj moram se zahvaliti poslanki Mateji Udovč, ki je prva prisluhnila čebelarjem. Mi smo skupaj z njo pripravili strokovne podlage, seveda v nadaljevanju je vlada in ministrstvo zadevo podprlo in se zahvaljujem, ampak sem prepričan, če ne bilo prvega koraka, tudi tega druga ne bi bilo. In 5 evrov na pan, za vsega čebelarja, za vsak pan, 1 milijon evrov za vse čebelarje je v teh težkih časih tudi en velik dosežek in hvala vsem, ki ste nam pomagali. Trošarine. Tudi tukaj včasih slišim, da je to prišlo kar samo po sebi. Ne 7, 15 let truda. 1 milijon sestankov, 1 milijon dopisov. In tudi tukaj se moram zahvaliti poslancu Doblekarju, ker on je podoben karakter kot jaz, ki teživa 100 na uro. Jaz moram reči, da sem ta teden 6-krat govoril s finančnim ministrstvom, s ministrom, osebno gospodem Širclem, da je bil ta pravilnik do včeraj sprejet, ker smo hoteli, da je danes predstavljen. Nov uspeh za čebelarstvo so povračitev dela trošarini. Jaz se moram tukaj zahvaliti prvo poslancu Doblekarju, potem ministru Šircu in seveda tudi ministru Podgoršku, ker na konc koncev je vsa zgodba prišla z vsemi akterji do konca. Res je škoda, da je ta kapica na vzgor omejena na 200 panjev, da vsi dobijo isto. Mi smo dali pripombe v smeri, da to ni tako. Jaz upam, da se v bodoče spremeni. Sicer pa na tem mestu bi kar verjel obema dvema ministroma, zakaj do tega prišlo. Mi imamo v Sloveniji strokovno združenje profesionalnih čebelarjev, ki na ta javen, ki na osnutek pravilnika ni dal nobenih pripomb in glede na to, da oni niso dali pripomb, ker so to profesionalni čebelari, gotovo ministra razumete, da tukaj za profesionalne čebelarje ni nobenih zadržkov in da je ta pravilnik tak, kot ga tudi oni želijo. Tehnična pomoč čebelarjev, razpis za čebelarsko opremo, super, in sploh, tukaj minister vas pa moram popraviti, ne. Vi niste zagotovili dodatna sredstva. Dodatna sredstva smo zagotovili s projektom Svetovni dan čebel in Evropa je v evropskih programih zagotovila 70% več sredstv za čebelarje, še mnogo pred vašim mandatom. Tako da tukaj, mislim, da tukaj je treba se zahvaliti čebelarski zvezi, da je takrat forsirala Svetovni dan čebel Židanu, Pivčevi in vam, vsi skupaj smo zagotovili dodatna sredstva in jaz bi se tukaj bolj pripisal zasluge čebelarjem kot pa sami državi. API center Maribor, eden novih projektov, ki verjamem, da bo največji v zgodovini slovenskega čebelarstva, sodoben API terapevtski center. Mi smo se dogovorili, da investicijo vod Čebelarska zveza društev Maribor. Dogovorili smo se, da za vso podporo mene osebno in čebelarske zveze in jaz tukaj dajem apel državi, da ta edinstven projekt tudi v nadaljevanju podpre. Dogovarjamo se za skupen dan čebelarjev Slovenije in Hrvaške 2023 v Bruslu. Letosni čebelarski praznik bo v Dolenjskih Toplicah 21. maja. Veseli me dogovor z nadškofijo, da bomo lahko čebelari končno prevažali čebele tudi v njihove gozdove. Za Lešan Slabazanča sestanku v bistvu je dogovorjeno za minimalno nadomestilo, da bodo nova stojišča tudi v gozdovih, kjer so lastniki, kjer je lastnik nadškofija Ljubljana. In ena zelo pomembnih stvari, ki je letos praznujemo 20-letnico Čebelarskega centra Slovenije. Hvala gospod Peterle, hvala Vlado Pušnik, hvala ekipa, da ste zgradili najboljši, najlepši, najsodobnejši čebelarski center na svetu, na Brdu pri Lukovci. Jaz upam, da naša generacija upravičuje zaupanje in da ta čebelarski center živi. Praznovali bomo ob občnem zboru in na samo 26. maja, ko je bila otvoritev, ampak ta čebelarski center Slovenije je dal pogoje, da lahko zdaj uspešno vodimo čebelarsko zgodbo tudi v bodoče. In zdaj, pogled naprej, izzivi za politiko, izzivi za novo vodstvo Čebelarske zveze. Prva stvar,
čas je, in to zadnji čas, da država spozna, da čebele prinesejo Sloveniji letno več kot 110 milijonov zaradi upraševalnega servisa v smislu predelave hrane, da ne govorimo o tem, koliko prispevajo za biotsko raznolikost. In čas je, da se prizna čebelarjem, da brez čebelarjev čebele ne morejo preživeti in da se 2% od tega nameni čebelarjem v smislu podpor za ohranjanje čebel. Čas je, da čebelari končno pridemo do 10 evrov po čebeli družini zato, ker skrbimo za to, da v Sloveniji pridelamo hrano vredno približno 110 milijonov. Če se slovenski čebelari od 110 milijonov ne zaslužimo 2 milijona, potem je dosti žalostno, da govorimo, da smo čebelarska država. Druga stvar, kar je pomembna, sistemska ureditev škod v čebelarstvu v primeru naravnih nesreč. Ne moramo biti tisti, ki lobiramo dan za dnem, koliko bomo dobili, ampak je treba to sistemsko zakonom urediti. Treba je urediti, da bomo dobili zavarovalniški paket, da država sofinancira zavarovalne premije. Treba je urediti do konca pašni red in pašen kataster, ker tudi tukaj imamo še zadeve odprte, ker že leta in leta sprejemamo zakon. Jaz upam, da ga enkrat res sprejmemo. Potem želja je, da v Sloveniji sprejmemo zakon, ki bo na javnih površinah, ki so v lasti države, zahteval, da se sadi samo avtohtone rastline. Jaz ne razumem, da govorimo, da moramo vsi saditi avtohtone rastline, zraven pa nimamo zakona, kjer bi na javnih površinah v lasti države in občine res sadili samo avtohtone rastline. In če država misli resen, da ne ljudje sadimo samo avtohtone rastline, potem naj sprejme zakon, da na državnih površinah se seje in sadi samo avtohtone rastline, pa naj bo v največji meri tudi medovite. Glede na odziv akcije medovite rastline predlagam, da država iz podnebnega sklada vsako leto zagotovi 200 tisoč medovitih rastlin, čebelari in ostali bomo pa tisti, ki bomo brezplačno skopali luknje, da jih bomo posadili. To je odlično vzajemno partnerstvo in najceneje za državo in jaz sem prepričan, da teh 200 tisoč medovitih rastlin iz podnebnega sklada je najboljša naložba za zeleno Slovenijo v bodoče. In zadnja stvar, ki bi jo jaz predlagal, Čebelarska zveza je pobudnica Dneva slovenske hrane. Čas je, da to pride v teden slovenske hrane, zadnji čas. In zadnji čas je, da se sprejme pobuda Čebelarske zveze iz pregled, da se uvede na ta dan obvezen naravoslovni dan na temo pridelave hrane, da ljudje spoznajo kmeta, čebelarstvo, kmetijstvo in da je to del, kako zdaj že pravijo, dneva dejavnosti v šolah, obvezen del dneva dejavnosti in čas je, da postane poklic kmet cenjen in spoštovan. In to bomo naredili samo na ta dan, če se bodo otroci spoznali, kako pridelujemo med, kako pridelujemo ostalo hrano in da bo enkrat prišlo do tega, da ko bo nekdo v šoli enemu rekel kmet, bo to v dobrem smislu, ne v tem smislu, da vemo, kaj pomeni, če en reče enemu kmet in jaz verjamem, da to z skupno dobro zgodbo lahko tudi naredimo. Za zaključek, jaz si želim, da se v naše čebelarske vrste spet naseli optimizem. V zadnjem času imam jaz občutek, da Čebelarska zveza rab predsednika, ki ne bo nič delal, zato ker ne bo potem za nič kriv, ki ne bo imel nič čebel, zato ker ne bo imel stalno očitka, da nima osebnih interesov. In v vsaki stvari, naj bo to še boljša, iščemo kritiko. Ampak ne kritiko na tisto, kar je nekdo predlagal, ampak na tisto, kar smo naredili, ki nikoli v zgodovini še ni bilo narejeno. In tukaj ta optimizem v družbi, ki nas zapušča, je res neka slaba stvar. In jaz vas prosim, čebelari, dajmo gledati pozitivno, bodmo vzgled, naj nam bojo vzgled naše čebele. Skratka, bodimo optimisti, da nam bo vsem skupaj lepše in boljše. Zdaj, jaz se bi še enkrat zahvalil Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, ministru in vse službam, ki nas spremljajo, podpirajo, seveda nikoli nam ne bodo ustregali vsega, kar želimo, ampak če smo pošteni, so konstruktiven in zaupanje vreden sogovornik. Zahvalil bi si Ministrstvu za finance za dva ukrepa, ki so nam jih v zadnjem času dali in moram reči, da
sva z ministrom za finance veliko krat v stiku in ta pozitivna energija in pozitiven čut ministra do čebelarstva je tudi velika podpora čebelarjem. Potem dvema poslancema, ki sem vesel, da ste tukaj, ker brez vaju teh dveh ukrepov ne bi bilo, Mateja Udovč in pa Boris Doblekar, motorja dveh ukrepov za čebelarstvo, seveda s podporo potem tudi ostalih poslancev, ampak če ni tistega motorja, potem se tudi ta avto ne more pelati. Rad bi se zahvalil mojim zaposlenim na Čebelarski zvezi, mojim podpredsednikom članov upravnega odbora, mojemu Petru Kozmusu, podpredsedniku Čebelarske Apimondije, ki je naš ambasador čebelarstva v svetu. Tudi to je pomembna stvar, premavkat, prezrto. Mi smo dali pred leti na ministrstvu vlogo, da sofinancirajo v nekih 10 tisoč evrov, da bi bil Peter predsednik, pa tudi to smo dobili zavrn, pa ne vemo, kaj pomeni za 10 tisoč evrov imeti predsednika Svetovne čebelarske organizacije. Jaz upam, da bo ta stvar enkrat če možna in da bomo takrat to napako popravili. Potem bi se zahvalil še predavateljem današnjega tega posveta, predvsem Vlado tebi, ki si imel res težko osebno tragedijo in da si kljub temu znam in bom rekel te stvari spelo, tako da Vlado si za podporo, mislim, da v teh težkih trenutkih zasluži en aplavz. In čist za konc, še ena stvar, ki da nam vsakmo posebej odgovarjal, ne, zadnje dni dobivam vprašanje za vprašanje, Boštjan, se res podajaš v politiko, res si želim, da Slovenija napreduje, želim pomagati Sloveniji, čebelarstvu, kmetijstvu, podeželju. Zdaj, kako se bom odločil, ali grem ali ne, enostavno ne vem. Dejstvo pa je, da če bom šel v politiko, grem tja, kjer bo moja osebna svoboda toliko velika, da mi ne bo treba misliti z drugo glavo. Saj čebelari veste, da jaz ne znam misliti z drugo glavo. In kdorkoli misli, da bom jaz šel nekam, kjer mi bodo povedali, kako bom počel, to se, mislim, da ne more zgoditi, ker enostavno to ni Boštjan noč. Ali bom šel ali ne, vam ta trenutek ne znam odgovoriti, ker to je tudi zame osebno vprašanje za $1 milijon. Odločitev bo pa treba sprejeti. Če bom šel, variante, da grem samo z enim ciljem, da Sloveniji, kmetijstvu, čebelarstvu, podeželju, morajo priti ljudi, ki imajo novo energijo, neko novo zgodbo in jaz verjamem, da bi jo lahko dal, seveda pa moram iskreno povedati, da pa je moje srce še vedno tukaj v čebelarstvu. Zato, čebelarke in čebelari, najlepša hvala, da sem bil lahko 15 let predsednik najboljše čebelarske organizacije Čebelarske zveze Slovenije, naj mi di.